Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja. Petek, 10. november je in družaben dan z Luno v tehtnici in še s prehodom Merkurja ob 7:25 v Strelca bo. Čas je za dogodivščine, za odlično sodelovanje in za zabavo, zato danes ne načrtujte preveč resnih stvari. Pojdite na izlet, pišite si ideje in se skozi zabavo naučite, kaj vas najbolj veseli in kako se res sprostiti. Vrtnarstvo je čas za cvet, za sajenje, saditev, nego cvetne zelenjave, pa tudi za urejevanje jesenskih cvetnih gredic. Telo pa vam bo hvaležno, če boste v tem času uživali čim več cvetne zelenjave. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, dvojčki, device in strelci. Barva dneva je danes sivkino vijolična. Srečno!